Predsednik Republike Slovenije Borut Pahor je na posebni slovesnosti v predsedniški palači uročil državna odlikovanja red za zasluge Robertu Valtlu za izjemni prispevek spominjanju in ozaveščanju o holokaustu in pomenu strpnosti ter za dolgoletno delovanje v gledališki umetnosti. Red za zasluge Ivici Žnidaršič za zasluge pri uresničevanju pravic izgnancev in žrtev vojnega nasilja ter za dolgoletna prizadevanja za kulturo spominjanja. In medaljo za zasluge Valeriji in Ivu Čarman za izjemno delo za ranljive in pomoči potrebne ljudi, zlasti otroke. Robert Valtl, rojen leta 1965 v Slovenj Gradcu, se je v slovenskem gledališko-lutkovnem prostoru uveljavil kot igralec, režiser, lutkar in umetniški vodja. Predsednik republike Borut Pahor je na posebni slovesnosti v predsedniški palači Valtlu vročil državno odlikovanje red za zasluge za izjemni prispevek k spominjanju in ozaveščanju o holokaustu in pomenu strpnosti ter za dolgoletno delovanje v gledališki umetnosti. Gospod predsednik, počaščen sem zaradi visokega priznanja, s katerim ste me odlikovali. Upam si trditi, da je to potrditev ne le mojih prizadevanj, da bi svojim delom oplemenitil življenje v naši državi, ampak priznanje naši popolni različnosti, pa tudi želji, da bi svojim delovanjem prispevali skupnosti, v kateri živimo. Valtl ni samo direktor mini teatra. Tako ali drugače deluje na gledališki sceni več kot 30 let. Ena najbolj fotogeničnih ljubljanskih uličic, Križevniška ulica, ima za sabo bogato preteklost, saj so tu bivali številni velikani slovenske kulture. Skupaj z mini teatrom pa je ponovno eno od središč kulturniškega ustvarjanja v prestolnici. Del življenja pa sem posvetil tudi raziskovanju svojih judovskih korenin. Kot se, kakor je videti, dogaja večini, sem klic preteklosti začutil v zrelih letih. V Sloveniji velja splošno prepričanje, da se je holokaust dogajal nekje drugje, ne pri nas. Skupaj s strokovnjaki in entuzijasti sem se podal na veliko avanturo raziskovanja zgodovine judovske skupnosti v 20. stoletju. V prostorih mini teatra sem tako postavil spominski center, nato pa ustanovil judovski kulturni center, katerega namen je ohranjanje spomina na najstrašnejše dogodke zoper človeštvo na našem pragu. Red za zasluge pri uresničevanju pravic izgnancev in žrtev vojnega nasilja ter za dolgoletna prizadevanja za kulturo spominjanja in medaljo za zasluge pa je prejela Ivica Žnidaršič, ki je 4 leta preživela v različnih koncentracijskih taboriščih, kjer je izgubila brata in očeta. V boj za popravo krivic žrtvam vojnega nasilja in njihove pravice se je dejavno vključila po upokojitvi leta 1991. Od takrat je okoli 70 tisoč Slovencev po različnih zakonih domačih in tujih uspešno uveljavilo svoje pravice o poplačilu vojnega nasilja. Mi je v čast, da sprejemam njeno odlikovanje in se v njenem imenu lepo zahvaljujem. To je vse. Zakonca Čarman pa sta svoje življenje posvetila junakom tretjega nadstropja, otrokom, ki se borijo z rakom. Da ne bosta živela le zase, ampak predvsem za druge, ter da bosta del svojega življenja poklonila bližnjim, sta se odločila že pred skoraj 30 leti. Začela sta s pomočjo v Centru za usposabljanje, delo in varstvo Matevža Langusa v Radovljici. Že več kot 20 let pomagata družinam in otrokom na otroški onkologiji. Gotovo nam je to povezovanje z otroci doma Matevža Langusa v Radovljici dalo neko začetno pot, ki nam je kasneje prinesla še vse ostalo, kar je povedala gospa Suzana. In ne nazadnje leta 98, prihod na oddelek, ki je bil zame osebno najbolj travmatična izkušnja življenja in stavek, da tja ne bom stopila zagotovo nikoli več. Čarmanova sta prejela odlikovanje za izjemno delo za ranljive in pomoči potrebne ljudi, zlasti otroke. Kot obljubljata zakonca, dokler bosta v formi, bosta z njuno tradicijo nadaljevala.